In tukaj smo še z vodjo programa. Vodjo programa, ja, res je. Anja, moje ime, pozdravljam. Koliko je prijavljenih? Ja, moram priznati, da so vsa mesta zasedena, tako da ljudje je zelo velik, čez 500 je prijavljenih, že pred enim tednom je bilo vse zaseden, tako da dobro nam gre. Kaj pa po tej vaši listi sodeč, kdo manjka ali so se prav vsi udeležili? V bistvu udeležencev je še celo več, kot je na sami listi, tako da očitno je, interes ljudi je velik. Kaj pa vi, ste si mogoče uspeli kaj ogledati današnji program? Ja, malo sem se ogledala, moram reči, da je program kar pester, v redu prireditev je, tako da veliko boljš kot lani se mi zdi, da je še boljš, da je še bolj pripravljen, tako da je zanimiv. No? Kaj pa vas osebno najbolj navdušilo? Osebno pa najbolj so me navdušili modeli, v živo. Bi se tudi sami izkusili v njihovi vlogi? Ne, po moje, da ne bi imela preveliko tremo.